Cenjene dame, spoštovani gospodje. Naslednjo uro pozabite na svoje mobilne telefone, tablične računalnike in morebitne druge naprave za slonom, ter vso pozornost namenite tistim, ki si jo danes nedvomno zaslužijo. Pričenja se slavnostna podelitev maturitetnih spričeval dijakinjam in dijakom gimnazije Franca Miklošiča Ljutomer. Ustanimo v čast himne Republike Slovenije. Živi nam vsi narodi, ki hrepni dočakat dan, da kodr sonce hodi, prepiri svita bo pregnan. Da rojak prost bo vsak, ne vrak le sosed bo mejak. Da rojak prost bo vsak, ne vrak le sosed bo, ne vrak le sosed bo mejak. Drage maturantke in maturantje, profesori, starši, profesorice, gospod ravnatelj in ostali vsi zbrani. Dobrodošli na podelitvi spričeval poklicne in splošne mature 2021. Kot je sedaj že tradicija, smo se tudi letos zbrali tukaj na glavnem trgu, da čestitamo maturantkam in maturantom, ki so uspešno prestali še zadnjo oviro na srednješolski poti. Verjameva, da so za vami naporni dnevi pričakovanja in še posebej naporna noč. Verjetno ste nekateri bolj slabo spali, ko ste čakali 7 uro zjutraj, da ste lahko preverili svoj doseženi rezultat. Ampak sedaj si lahko oddahnete. Čakanja je konec. In za naše maturante se je vse srečno končalo. Ampak o maturi naj spregovori nekdo, ki je rezultate čakal prav tako zavzeto in nestrpno kot maturantje sami. Gospod ravnatelj Zvonko Kustec, oder je vaš. Izvolite. Dober večer, spoštovani zbrani. Poseben poklon pa velja vam, spoštovane maturantke in maturanti. 4 leta so za vami in tudi tisto zadnje dejanje, ki se je odvilo pred slabim mesecem, začelo odvijati, in so sedaj prišli rezultati. Najprej pa naj pozdravim tudi vse ostale vaše starše, občane občine Ljutomer, in vse tiste druge naključne obiskovalce, ki se nam vsako leto pridružijo. Res je, letos mi je v izredno veselje, da smo zopet lahko tukaj na glavnem trgu. Lansko leto, žal, zaradi znanih razmer, to ni bilo mogoče in smo to podelitev izvedli na šolskem prostoru, nekako v skladu z takratnimi priporočili. Letos žal nismo mogli zagotoviti vseh stolov, ravno zaradi vseh teh ukrepov, ker res nismo vedeli, kakšni ukrepi bodo nastopili. Zato upam, da vam ne bo težko v teh 4 urah, ko bomo tukaj, da boste nekako prestali, pretrpeli, ne? Sej, maturantom pa ne bo nekaj hudega, ne? Veselje mi je tudi, da lahko med nami pozdravim podžupana občine Ljutomer, ki zastopa našo županjo, gospod magistro Olgo Karbo, in sicer je to gospod Niko Mihalič. Kljub velikim obremenitvam se je tudi letos z veseljem odzvala na naše povabilo predstojnica organizacijske enote Zavoda za šolstvo v Murski Soboti, gospa Irena Kumer. No pa začnimo po takšnem vrstnem redu, kot so prihajali rezultati. In že prejšnji teden, 7.
smo bili priče rezultatom z poklicne mature. Poklicni maturi na spomladanskem roku je pristopilo 25 dijakin in vse so uspešno opravile poklicno maturo. Tako lahko rečemo, da je poklicna matura opravljena 100%, za kar jim res iskreno čestitam. Štiri maturantke izmed teh 25 so se ukitile z zlatim maturantom. Prej, pred začetkom, so me prosili, da naj ne izdam imena, sej so znana, ampak kasneje jih čaka tu posebna, tisti 5-minutna slava, ko jim bomo podelili te naše kipce. Zato mi dovolite, da vam jih zdaj ne navajam. Vsekakor pa dekleta, takšnega rezultata mislim, da še ni bilo, da bi izmed 25 deklet, oziroma, no, vi ste samo dekleta, res je, brez enega fanta, mogoče pa je to bilo razlog, ste bili štiri zlate. Čestitke vse. Velja povedati tudi, da je bilo povprečje točk doseženo na poklicni maturi 16,42 na državne ravni, naše maturantke so pa dosegle 19,36. No, in danes zjutraj, moram reči, smo vsi skupaj res z nestrpnostjo pričakovali tudi druge rezultate. To je rezultate splošne mature. In z veseljem in ponosom lahko rečem, da je tudi 27. generacija eksterne mature, oziroma 55. generacija maturantk in maturantov gimnazije Franca Miklošiča dosegla zelo dobre rezultate. Četrti letnik splošne mature je obiskovalo splošne gimnazije, tako moram reči, se oproščam, je obiskovalo 67 dijakin in dijakov in vsi, ki so pristopili k spomladanskemu roku maturo, pristopili so vsi, pa so opravili 100% maturo, kar je res hvale vredno. Čestitke. Poprečno število točk, ki so ga dosegli, je bilo 21,21, državno povprečje je 20,99, torej smo nekako nad državnim povprečjem in trije maturanti splošne gimnazije so dosegli prav tako prag 30 in več točk, kar pomeni, da so postali zlati maturanti. Beležimo... Beležimo tudi tri dijake, ki so dosegli 29 točk. Zakaj to govorim? Govorim iz preprostega razloga, ker verjetno se bodo poslužili možnosti pogleda in kot je rekel naš bivši tajnik maturitetne komisije, je rekel, tam, kjer nekaj je, tam še mogoče lahko kaj izbrskaš. Težko je tam, kjer ni, pa ne moreš kaj izbrskati. Tako da vsem tistim, ki imate in to ste trije, ki ste 29 točk dosegli, res svetujem, da še s pomočjo naših učiteljev, naših profesorjev, nekako naredite v pogled in vidite, a je realna pritožba ali ne. In seveda potem bomo videli, koliko so bili te ne pritožbe, ampak pripombe upravičene. Letos pa je prvič pristopilo k maturi tudi 27 dijakov novega
programa, ki smo ga uvedli pred 4 leti. To je umetniški program, program umetniške gimnazije smer gledališče in film. 3 dijaki so bili žal tukaj neuspešni. Matematika je očitno bila pretrd oreh za te naše tri umetnike. Vendar v vsakem slabem je tudi nekaj dobrega. In to tisto dobro, kar jaz vidim, je to, da izmed teh treh nobena ni padla 100%, ampak bodo lahko, seveda ob primerni pridnosti, ob žrtvovanju poletnih počitnic, pristopile k jesenskemu delu mature in opravile tudi to, kar jim zdaj na spomlad ni uspelo. Ob vsem tem naj povem, da sta upravičenost, da je prišel ta program v pomurski prostor, sta že nekako upravičila 2 dijaka, ki sta ciljala na AGRFT. In sicer sta ta 2 dijaka, Marko Rengejo in Matic Dominko, ki sta uspešno... opravila sprejemne izpite in sta tako rekoč z maturo, ki sta jo seveda tudi opravila, že študenta AGRFT-ja. Res iskrene čestitke in veselje nam je, da je se to zgodilo že pri prvi generaciji. Moram na koncu povedati še tudi za maturitetni tečaj, ki je kljub nekako lansko leto nezavidljivemu položaju, sej vemo, sej ste tudi vsi vi bili v nekem nezavidljivem položaju, ampak če se nekako po 4 letih šolanja znajdeš, pa zdaj v novi sredini, ki je nisi vajen, nisi, ne poznaš učiteljev, ampak kljub vsemu pristopilo je 5 dijakov in dijakin. Eden je žal bil, bila je tudi matematika, tista, ki je bila kriva za to, da je padel. Tako da tudi ta 5. verjamem, da bo do jeseni nadoknadil tisto mogoče zamojeno in bo potem tudi v jeseni opravil to maturo. Izpostaviti moram še eno dijakinjo, namreč v tem novinarski konferenci in gradivo potem izpostavijo tudi dijake, ki so dosegli top rezultate. No, in letos se je tukaj znašla ena naša dijakinja in sicer, ne vem, či ve, verjetno ne, to je Lara Kreft, in sicer je delala matematiko na osnovni ravni 100%. Čestitke. To pa sem povedal na koncu, tako da vsi tisti, ki vam je bila matematika problem, boste vedeli, na koga se zdaj morate obrniti. In če jo boste poslušali in pridno vadili, verjamem, da bomo na koncu šolskega leta lahko rekli, da je bila matura res 100%. Drage maturantke in maturanti, slovo je vedno ne samo boleče, je težko. Preživeli smo 4 leta skupaj, preživeli smo ga v drugačnih razmerah, kot smo si želeli in kot smo takrat v prvem letniku načrtovali. Vendar z vašim razumevanjem, razumevanjem vas, spoštovani starši, z vašo podporo, z vašim entuzijazmom,
hotenjem. Res je, bili ste pred velikimi izzivi učenja nadaljavo, preverjanja, kje smo, kako smo, vendar dokazali ste, da se tudi v takih razmerah marsikaj lahko nadoknadi oziroma doseže. Zato sploh ne dvomim za vaše nadaljno pot in res vam želim, da greste po tej poti, kajti to je šele mogoče druga stopnička in treba bo stopiti še na tisto tretjo in verjamem, da boste še vzpenjali, kajti ves svet je pred vami. Želim vam v nadaljnem življenju veliko uspeha in ostanite v srcu GFML-jevci. Hvala lepa. Posebej veseli smo, da se nam je danes pridružil tudi podžupan občine, v kateri stoji naša preljuba gimnazija. Vabim gospoda Nika Miholiča, da našim maturantom preda nekaj spodbudnih besed. Dobar večer sem skupaj in hvala lepa za to povabilo. Malo mi grejo gor mravljince, ker ni dolgo nazaj. Jaz mislim, da ni dolgo nazaj, kar sem jaz bil ponosen, da je gimnazija Ljutomer. Ampak glede na to, da vam vsi, oziroma vsi zdaj čestite osveda maturantka maturantom, bi jaz prvo nekaj drugega rekel. Občina Ljutomer in vsi mi, ki živimo v občini Ljutomer, smo predvsem ponosni na vodstvo naše gimnazije, predvsem na gospoda ravnatla Zvonka Kusteca, ki je alfa in omega gimnazije, in seveda vse profesorje, ker njihovo znanje, njihova spretnost je, da je vam na koncu matura bila skoraj da ne piece of cake. Ker konec koncev ste vsi naredili uspešno in to je spretnost profesorjev, da so vas pripravili do tega. Teda dajmo en bučen aplavz za vaše profesorje, prosim. Lahko bi vam dal par napotkov, ne, kako zdaj iti študirati, pa kako bo tam cool se, pa super, ampak ne bi. Bi pa vam nekaj rekel, eni boste tam našli prvo ljubezen, eni boste tam našli zadnjo ljubezen, eni boste prvič začeli plačevati račune, tisti, kjer ne bote v študentskih domovih in boste prvič na samem, eni boste prvič na samem za en mesec. In dejstvo je, kakorkoli vam vsi govorijo te floskole, da je to nekaj novega, novi svet, ne vem se kaj, dejstvo je, da je. Življenje se spremeni, novo je, cool je, žuralo se bo na puno, ogromno ljudi so se spoznali nove, kako bi temu rekel, nove izzive, pa konec koncev se lahko zgodi, da boste mogoče sred študija, pa ne starši biti hudi, da vam to rekel, sred študija se odločili za katero drugo smer. To je realnost. Ampak to pomeni samo, da ste skozi študij postali dovolj zreli, da ste se naučili oziroma zvedli, kaj je tisto, kar bi radi v življenju delali. Pomembno je pa predvsem zaradi tega, ker veste, da dan danes znanost več ni na prvem mestu. Danes se včasih bolj posluša kakšnega komentatorja na RTV Slovenija forumu ali pa kje drugje, pa se znanost da malo na stran. To je velika nevarnost. Vi ste zdaj tisti, kjer grete študirati, da boste predstavniki nove znanosti. Učite se, bote pridni, naredite diplomo, naredite drugo bolonsko stopnjo, naredite doktorat, če je le možno. In kar je ta najbolj pomembno, prite na ZEF po Murje, prite na ZEF pred Likijom prek Murje, smo regija z ogromno potencijala in z vašim znanjem smo še lahko samo boljši. Tako da vse čestitke za vaše rezultate, res vam želim najlepša leta, ki so in prite nazaj. Hvala lepa. Ko se prebujaš, vse zavesti,
kdo me ljubi, to poznam, to imam. Kdo vztraja, kdo je mu za, to si ti, veš, da si. Cel svet, ko utihne, najkriplje od me. Ko se prebujaš, vse zavesti, sonce, ki vsaja, dan zažari. A to ni dovolj, želim si še več, biti s teboj, to mi je všeč, to všeč. Jo, Nika, ej, ko gledam te maturante, kako se poslavljajo, pa končujejo srednjo šolo, mi je kar žal, da drugo leto tudi mi zaključimo. Ja, res je, a ne pozabi, prej nas še čaka matura. Te, kaj strah? Pa, mislim, tak, če se čist iskren, me malo boli tu, pa... Če po noči preveč razmišljam, bruham, ampak drugače sem ful cool. Ja, a veš, točno vem, o čem govoriš. Tole stiskanje in nočno bruhanje se bo verjetno še nekajkrat pojavilo. Toda sedaj povabiva na oder tiste, ki jih že kak teden nič ne stiska. To pa so dijaki in dijakinje programa Predšolska vzgoja, ki so opravljali poklicno maturo, za rezultate pa so izvedeli že prejšnjo sredo. V razredu je bilo 26 deklet. Čudi me, da ni vsak dan deževala. Jure, pa ni. Prej je zaradi njih sijalo sonce. A veš, da so svojo predstavo Dobre vile rešijo gost razveselile več kot 100 otrok? Res? No, glede, tega pa nisem vedel. Gospe in gospodje, na oder vabiva četrti v oddelek. Ter ravnatelja in profesorico Suzano Rauter, ki bo čestitala svojemu razredu. Na odru bomo pozdravili maturantke iz četrtega V razreda. Ela Bertalanič. Sara Forjan. Aneja Gomboc. Maja Horvat. Carmen Jauk. Polona Kiral. Nicole Kociper. Vita Kulčar. Sandra Kuster. Neža Lopart. Nina Novak. Jana Palfi. Ana Prelič. Maja Pučko. Iris Rehar. Sara Sabo. Emilija Sečkar. Emeli Šeman. Tija Šinko. Vesna Trajbar. Eva Trbuc. Lea Vok. Nina Vučko.
Klaudija Zadravec Slana. In Kaja Zver. Tako, še čas za fotografijo. Prosimo vas, če stopite nekoliko naprej. Občinstvo vas prosim za aplavz. Dame in gospodje, četrti V razred. Sedaj pa bodo spričevala prejeli tudi dijaki in odrasli z programa Maturitetni tečaj. Na odru pa je že profesorica Suzana Rauter, ki jim bo podelila spričevala. Prosimo, da se nam na odru pridružijo. Anja Fekonja. Rebeka Kurbos. Luka Kvasnik. In Silvija Žižak. Izvolite stopiti nekoliko naprej, dame in gospodje, maturitetni tečaj gimnazije Franca Miklošiča Ljutomer. Drum. Don't know why I didn't
lepo je videti nasmejane maturantke in maturante, ki sprejemajo svoje spričevalo. Res me zanima, kako se počutijo. Ja, glej, Nika, čez eno leto boš tudi ti tam. Če boš uspešna na maturi, seveda. Sam pravim. Hvala, Jure. Ampak v bistvu, leto dni res mine kot blisk, če se imaš fajn. In kdo se ima bolj fajn kot četrti A, ki je bil kar dvakrat razred leta in samo korona jim je preprečila, da se daj spričevalne sprejemajo v Gardalandu. Predlagam, da se jim pridruži tudi razrednik Simon Ulen. Dame in gospodje, četrti A. Letošnje maturantke in maturantje četrtega A so Lena Bakanurisk, Luka Franov, Urška Fras, Lana Fulder, Eva Hari, Luka Hari, Erik Hauser, Vito Kavaš, Lana Kocuvan, Tilen Kovač, Zarja Kozar, Jan Lorenčič, Žan Lorenčič, Maša Mavčec, Lara Mesarič, Anja Pušenjak, Jakob Sraka, Maša Škafar, Franka Škorjanec, Filip Škrget, Melani Tavčar, Ana Tomovič, Erazem Tompa, Larisa Utroša, Daša Žuman, to je četrti A. Prosim, če stopite nekoliko naprej. Dame in gospodje, poslednja slika četrtega A razreda. Moglo
No, tako so letos zaplesali naši maturantje in dokazali, da je zabava pač tam, kjer si jo narediš. Res ni pomembno kje, ampak s kom. Kar me spomni, Jure, že imaš soplesalko? Ja. Nika. Glej, stvar je takšna. Zbiram predloge. Na gimnaziji je dosti več fantov kot punc, tak da... Daj, povej mi, kaj ti ponujaš? Au, Jesus, žensko chill. Oh, kaj? Se lahko ti pleš, ne. Okej. Okay. Na vrsti so maturantje 4. B in njihov razrednik Damjan Erhatič. Dijakinje in dijaki 4. B razreda so... Lara Bakjan. Hana Čehuk. Lejla Denša. Inja Dokl. Zoja Filipič. Mija Hozjan. Ajda Ivezič. Goran Jocič. Doroteja Maček. Jana Mlinarič. Saša Polanič. Max Pozderec. Timotej Pukšič. Teja Sapač. Zala Svetec. Nejc Škafar. Iva Špilak. Jean Gal Weiss. Maja Uričič Tivadar. Četrti B razred. Prosim, če stopite nekoliko naprej za fotografijo. Dame in gospodje, velik aplavz za 4. B. In sedaj najbolj vesel razred na šoli. Kako to misliš? Vidim, zakaj je najbolj vesel. Ja, veš, dobro voljo so ohranili kljub vsem nevšečnostim, ki tako dijaka čakajo na šoli. Testi, ocene, opravičene, neopravičene ure. Ampak poglej, z dobro voljo se da vse. Točno. Na oder vabiva najbolj veselo razredničarko Sonjo Ferčak. In najbolj vesel razred 4. C. Dame in gospodje, 4. C razred zaključujejo. Žan Berden Runjak.
Nino Bogatin. Maj Ferlin. Ališa Fujs. Maruša Hajdinjak. Nika Horvat. Klemen Jakl. Rok Jandrašič. Enej Koprivac. Lara Kreft. Max Lazar. Lan Patrik Pal. Eva Pešti. Miha Plemenitaš. David Pučko. Kaja Rožman. Teja Rožman. Brina Stanko. Julija Stanko. Vita Stolnik. Tilen Vodička. Maj Voršič. In Julija Žižak. Dame in gospodje, četrti C razred. Najbolj vesel razred na šoli. Še zadnja fotografija. Strength is gone.
see that you're everything I think I need here on the ground. But you're not a friend or foe, though I can't seem to let you go. The one thing that I still know is that you're keeping me down. Ooh, keeping me down. Yeah, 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 yeah. You're onto me. Me back to you, it never takes too long. In sedaj so na vrsti eni in edini. Prvič na tem velikem odru. A zagotovo, ne zadnjič. Naši predniki, naši vzorniki, razred, ki svojih talentov ni kazal le na gledališču in pred kamerami. Pač pa tudi, ko so si opravičevali izostanke od pouka. Dame in gospodje. Četrti u svojo razredničarko Tanjo Bigec. Dijakinje in dijaki prve generacije umetniške gimnazije na gimnaziji Franca Miklošiča Ljutomer, smer gledališče in film, so Taja Berič, Nisa Čahuk, Lan Časar, Jean-Marc Čeh, Lucija Čulnik, Matic Dominko, Brija Farkaš, Lucija Fultin, Sara Friškič, Žana Horvat, Anej Kavaš, Lara Krnič, Lorien Lendrikom, Nina Novak, Laura Podgoršek, Vanessa Pukšič, Hana Pušenjak, Marko Ringel, Živa Ritlop, Sara Sukič, Larisa Šek, Tina Vidonja,
Klara Vinčac. In Urška Žižak. Dame in gospodje, letos prvi, a drugo leto ne več edini, četrti v razred. Vsako leto spričevalo s pohvalo prejmejo kandidati, ki so dosegli izjemen uspeh, kar na poklicni maturi pomeni seštevek 22 ali 23 od 23 možnih. Državna komisija za splošno maturo pa je odločila, da so to kandidati, ki so bili ocenjeni s 30 do 34 točkami od 34 možnih. To so tako imenovani zlati maturanti, tisti, ki so dosegli vse točke, pa prejmejo naziv diamantni maturanti. Naši letošnji zlati maturanti in maturantke so Sandra Kuster, Ela Bertalanič, Polona Kiral, Kaja Zvir, Lana Kocovan, Lejla Denša, in Timotej Pukšič. Naj omenim še, da so Ela Bertalanič, Polona Kiral in Kaja Zver diamantne maturantke, kar pomeni, da so dosegle vse točke na poklicni maturi. Dame in gospodje, najboljši med najboljšimi, leto 2021.
losing sleep, dreaming about the things that we could be. But baby, I've been praying hard. Said no more counting colors, yeah, we'll be counting stars. Yeah, we'll be counting stars. I see this life like it's winning by. Sweep my heart across the line. In my face is flashing sign. Seek it out and you shall find. Old, but I'm not that old. Young, but I'm not that bold. I don't think the world is sold. All the doing what we're told. And I feel something so right. Doing the wrong thing. And I feel something so right. Doing the wrong thing. I couldn't lie, couldn't lie, couldn't lie. Everything that kills me makes me feel alive. I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. But baby, I've been praying hard. Said no more counting dollars, you will be counting stars. Lately I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. But baby, I've been praying hard. Said no more counting dollars, you will be counting stars. Take that money, watch it burn. Sink in the river, the lessons I've learned. Take that money, watch it burn. Sink in the river, the lessons I've learned. Take that money, watch it burn. Sink in the river, the lessons I've learned. Take that money, watch it burn. Sink in the river, the lessons I've learned. Everything that kills me makes me feel alive. I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. But baby, I've been praying hard. Said no more counting dollars, you will be counting stars. Lately I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. But baby, I've been praying hard. Said no more counting dollars, you will be counting stars. Yeah, we'll be counting stars. Z nami je tudi predstojnica območne enote Zavoda za šolstvo Murska Sobota. Gospa Irena Kumer, prosim vas, če našim maturantom namenite nekaj besed. Spoštovane gospe in gospodje, spoštovani gospod ravnatelj Zvonko Kustec s svojimi sodelavci, spoštovani in dragi maturantje, spoštovani gostje, starši, vsi prisotni, zadovoljstvo in čast mi je, da vas lahko ob zaključku, tako rekoč zaključku te slovesnosti, pozdravim tudi v imenu Zavoda Republike Slovenije za šolstvo in v svojem imenu. Posebno mi je zadovoljstvo zato, ker je to moj zadnji dogovor neki generaciji maturantov na moje profesionalni poti. In veliko zadovoljstvo mi je in se veselim skupaj z vami tega čudovitega večera. Čudovitega večera zaradi odličnih, najodličnejših dosežkov GFML-jevcev. Maturo, zrelostni izpit, izpit zdržljivosti, izpit potrpežljivosti, izpit znanja in sposobnosti, ste, spoštovani in dragi maturanti, opravljali po merilih, ki veljajo za najodličnejše šolske sisteme. In po teh merilih ste dosegli tudi odlične dosežke. Zato vam iskreno čestitam tudi imenu naše inštitucije in svojim imenu. Posebej pa velja moj poklon seveda
vam, ki ste najodličnejši med odličnimi, diamantni in zlati maturanti oziroma maturantke. Sedaj je pred vami čas iskanja resnic, ki so še neraziskane o človeku, človeški družbi, naravi, vseh izzivih pravzaprav, ki se ponujejo sodobnemu človeku. In prepričana sem, da se teh izzivov veselite. Hkrati pa sem tudi prepričana, da ste pripravljeni prevzeti odgovornost za reševanje in odkrivanje teh še neodkritih resnic. Ob tem bi vas želela pravzaprav usmeriti na pota, ali naj vam bo vodilo misel velikega Alberta Einsteina. Želela bi, da ste del skupine, za katero je veliki um zapisal naslednje. Le malo je ljudi, ki vidijo s svojimi očmi in malo jih vidi s svojim lastnim srcem. To vodilo vas naj vodi v svetu, v katerem stremimo tako radi k enakosti, vendar naj bo drugačnost vaše vodilo. Da boste to lahko uresničevali, so vas skozi 4 leta pripravljali vaši profesorji. In mislim, da ste jih lahko hvaležni, ker so ne samo vas pripravljali, vas usmerjali, vodili, ampak ker predvsem vas niso vodili po poteh, ki so njim lastna. Ampak so se zavedali, da je čas, ki ga živite, drugačen od njihovega časa, drugačen od našega časa. In spoštovani kolegi in kolegice profesori, skupaj z gospodom ravnateljem, zato vam tudi jaz se zahvaljujem in vam hkrati čestitam, ker ste te mlade ljudi spodbujali in pomagali odkrivati talente in jim pravzaprav kazali pot v življenje. In tega čudovitega večera ne bi bilo tudi brez vas, spoštovani najdražji nocojšnjih slavljencev maturantov. Predvsem vas, spoštovani starši, ki ste svoje otroke spremljali od tistega prvega diha, spremljali skozi otroštvo, spremljali skozi ta najlepša najstniška leta. In spremljali tudi skozi ta 4 leta na gimnaziji Franca Miklošiča Ljutomer. Se veselili z njimi veselih dogodkov, z njimi delili strah in žalost. Predvsem strahove, ki so se pojavljali ne samo v tem zadnjem letu, ampak tudi leto poprej, ki je bilo bistveno drugačno, ki je bilo izjemno zahtevno, tako za dijake, kot za profesorje. In zmogli ste pravzaprav skozi ti 2 leti izobraževanja nadaljavo, zmogli ste pravzaprav preiti skozi vse ovire. In zato sem izjemno ponosna na gimnazijo, na katero ste se desetnije današnji maturantov pisale pred 4 leti, sprejele svoj izziv, izbrale gimnazijo Franca Miklošiča za svojo gimnazijo. Gimnazijo, ki sodi v sam vrh najodličnejših gimnazij in srednjih šol v Sloveniji.
In bodite ponosni na svojo gimnazijo. Tako kot se ponosne vse generacije, ki so kdajkoli obiskovale to šolo. Tako kot sem nenazadnje tudi ponosna sama, ker sem bila pred davnimi desetletji dijakinja te gimnazije. In to pravzaprav, tako kot je rekel podžupan, ki je sicer zelo mlad, ne, bodimo pravzaprav ti, ki smo obiskovali gimnazijo, so svojega kraja. In bodite zvezde teh krajev, iz katerih izhajate. In spoštovani starši, prepričana sem, da ste tudi svoje otroke sprijemali takrat, ko so kaj ušpičili, če milo rečem, kaj takega, ki vam ni bilo všeč ali nam ni všeč. Ampak to je del odraščanja, to je del mladosti. In prepričana sem, da jih boste spodbujali in spremljali tudi naprej v življenju. Vse bodo vedno vaši otroci. Spoštovani in dragi maturantje, dovolite, da vam za konec rečem, bodite raziskovalci življenja še naprej. Predvsem pa iščite tisto najodličnejše v sebi. In naj vas pri tem spremlja sreča. Sreča, ki je smisel in namen življenja. Sreča, ki je cilj celote in bivanja in končanja človeškega življenja, kot je zapisal še eden izmed velikih umov, Aristotel. In prepričana sem, da vas čaka sreča. Samo sanjajte, verjemite in delajte tisto, kar radi počnete in v kar verjamete. In ker so pred vami najdaljše počitnice, vam želim vesele počitnice, veselo življenje in vesela študentska leta. In dovolite, da izrečem še eno misel. Predvsem pa pazite nase, pazite na vse tiste, ki so vam najdražji in na vse ostale okrog sebe. Torej, srečno maturantje, sem vam, spoštovani prisotni, pa želim prav tako veliko lepega in dobrega. Hvala lepa gospodu ravnatelju in vsem mu profesorskemu zboru in kolektivu gimnazije za to povabilo, da vam sem lahko spregovorila. In vam želim sem še lep in prekrasen večer. Hvala lepa. Hvala, hvala. Tako, maturitetna spričevala so podeljena, zlati maturantje so razglašeni, torej je čas, da se midva od vas posloviva. Lepo Jure, ne. Ni še konec. Nika na napačni strani si. Ne, nisem. Nika na napačni strani? Ne, nisem. Kaj pa dijaki s posebnimi dosežki? Čas je za dijake s posebnimi dosežki. No, lepo, Jure. Greva dol. V skladu z 48. členom šolskih pravil gimnazije Franca Miklošiča Ljutomer šola izjemno uspešnim dijakom, ki so se v času štiriletnega šolanja izkazali tako v šolskih kot obšolskih dejavnostih in svojim uspehom pomembno prispevali k ugledu šole, podeljuje kipec doktorja Franca Miklošiča, delo akademske kiparke in slikarke Irene Brunec-Tebi.
Prva prejemnica kipca Franca Miklošiča se je v 4 letih izobraževanja na GFML izkazala v številnih šolskih in obšolskih dejavnostih. Vsa leta je vodila radijsko oddajo Glas GFML in se v sklopu šole večkrat udeležila snemanje oddaje Gimnazijum Radija Slovenija. Obiskovala je gledališko šolo na GFML in veliko nastopala na šolskih in obšolskih prireditvah v domačem kraju, pa tudi v Murski Soboti, v Gornji Radgoni in na Ptuju. Kot članica je delovala v gledališki skupini 2020, s katero se je lani širom po Sloveniji predstavila v komediji Hotel Opera. Pri izbirnem predmetu je s svojim občutkom za umetnost režirala gledališki performans Maska. Leta 2018 pa se je skupaj s profesorico Tanjo Trajbarič-Lopert v okviru Erasmusovega projekta Kolpir v Kelnu v Nemčiji udeležila gledališkega izobraževanja na temo medkulturnih, medvrstniških pristopov za uspešno integracijo deprivilegiranih mladostnikov in beguncev v šolah. Sodelovala je na številnih prireditvah in okroglih mizah, na primer na temo spletnega nasilja. Recitirala je na literarnem večeru ob 220-letnici rojstva Franceta Prešerna Nesmrtna moč poezije, vodila predstavitev ob informativnem dnevu, dobrodelni koncert Mladim pomagamo in proslavo ob slovenskem kulturnem prazniku Na krilih domišljije ter pripravljala rubriko šolske radijske oddaje Gučimo prleško. Od prvega letnika je članica dobrodelnega Leo kluba Ljutomer, ki ga letos vodi tudi kot predsednica. Z Leo klubom tesno sodeluje tudi Gimnazija Franca Miklošiča Ljutomer. S prostovoljstvom pa se ne ukvarja le v okviru Leo kluba, ampak je eno leto sodelovala tudi v šolskem prostovoljskem krožku. Kot podpredsednica svojega razreda je skrbela za njegovo organiziranost in povezanost, ob tem pa je bila vedno vsakomur pripravljena pomagati. Ob koncu zadnjega letnika je zavzeto sodelovala pri načrtovanju in izvedbi zaključnega maturantskega piknika, v istem šolskem letu pa je dosegla tudi srebrno priznanje na prvem državnem tekmovanju iz psihologije. Kipec Franca Miklošiča za posebne dosežke v generaciji dijakov 2017 do 2021 prejme Anja Pušenjak. Prejemnice in prejemnike kipcev prosimo, da ostanejo na odru. Drugi prejemnik kipca Franca Miklošiča se je v 4 letih izkazal v številnih šolskih in obšolskih dejavnostih. Aktivno je sodeloval na številnih prireditvah v sklopu šole, na primer okrogle mize, delavnice za osnovne šole, umetniški performansi in GFML se predstavi oziroma na izvenšolskih dogodkih, proslave, radijski pogovori, GFML-jevci za podnebno pravičnost in drugo. Sodeloval je pri radijski oddaji Glas GFML. Udeležil se je raznih tekmovanj, na katerih je osvojil številna priznanja. Med svojim šolanjem je izdelal več raziskovalnih nalog, s katerimi je sodeloval na srečanju mladih raziskovalcev Slovenije in prejel več zlatih priznanj. Je tudi prejemnik Krkine nagrade in zlatega priznanja na mednarodnem tekmovanju v podjetniških izzivih. Zelo dejaven in uspešen je bil pri debati, v kateri je sodeloval vsa 4 leta in med drugim postal tudi državni prvak med govorci. Bil je član slovenske delegacije MEP v Parizu in Štrasburu. Sodeloval je na nacionalnem tekmovanju Eurošola. Zaradi svoje angažiranosti in šolskih uspehov je bil izbran za sodelovanje v projektu Danske od blizu. Je dijak, ki je zmeral znal prisluhniti ostalim dijakom, jim pomagati in svetovati.
Kadar je GFML potrebovala dijaka, ki bi jo zastopal, je to vlogo zmeraj sprejel in tvorno sodeloval. Je dijak, ki ima GFML v srcu. I s svojimi organizacijskimi sposobnostmi, zanesljivostjo, vsestranskostjo, uspehi in talentom je vsa štiri leta zaznamoval dijaški utrip na GFML in svojim zavzetim delom ter uspehom vidno prispeval k ugledu šole. Kipec Franca Miklošiča za posebne dosežke v generaciji dijakov 2017 do 2021 prejme Timotej Pukšič. Tretja prejemnica kipca Franca Miklošiča se je v štirih letih izkazala v številnih šolskih in obšolskih dejavnostih. Kot predsedujoča je vodila dijaško skupnost na GFML in bila pozneje varuhinja dijakovih pravic na GFML. Vsa štiri leta je sodelovala na raznih tekmovanjih in prejela številna priznanja. Na Dunaju je na MEP CSEE zastopala slovensko delegacijo. Sodelovala je na nacionalnem tekmovanju Evrošola. Zelo dejavna in uspešna je bila pri debatnem krožku, v katerem je sodelovala vsa štiri leta. Zauzemala se je za pravice mladih in bila govorka na protestu GFML-jevci za podnebno pravičnost. Sodelovala je pri snemanju radijskih oddaj Gimnazijum in Prvi na maturi. Svoje srednje šolske izkušnje je delila z osnovnošolci v sklopu prireditve GFML se predstavi in sodelovala na delavnicah znanja za mlade. Svoje bogato znanje je rada delila med sošolce in mlajše dijake, zato je delovala kot tutorka na šoli. Svojimi uspehi, pozitivno naravnanostjo, zanesljivostjo in skrbjo je vsa štiri leta zaznamovala dijaški utrip na GFML in je s svojim delom ter uspehom vidno prispevala k ogledu šole. Kipec Franca Miklošiča za posebne dosežke v generaciji dijakov 2017 do 2021 prejme Teja Sapač. Četrti prejemnik kipca Franca Miklošiča je v štirih letih svojega izobraževanja na gimnaziji Franca Miklošiča Ljutomer, smer gledališče in film, počasi, a ustrajno razvijal svoj sugestivni umetniški jezik. Zelo rad je nastopal, nagovarjal občinstvo in se dokaj kmalo lotil še zahtevnejše režije. Pod njegovo taktirko so nastale številne proslave. Naprimer o Prešernovem prazniku, na zaključnih produkcijah umetniških oddelkov. Vodil je informativne dneve in razne šolske prireditve, igral v filmih, ki so jih snemali njegovi sošolci, ter neutrudno režiral dela, ki so ga vedno znova nagovarjala. Gnezdo časa, Psihoza 448, in Potohodec. Pri tem je disciplinirano in politično glasno zrcalil licemerstvo družbe, se izmikal površnim produkcijam ter se s svojimi režijskimi podvigi angažirano spraševal o smislu bivanja in novih poteh človeške vrste
ter natančno preučeval osebno zgodbo likov v dramah, ki se jih je loteval. Razvil je svojevrsten odrski jezik in se z enako zauzetostjo posvečal tako celotnemu dogajanju, kot tudi najmanjšim podrobnostim. Pomembno pa je, da je v svoje projekte rad vključeval mlajše generacije in jih ozaveščal, da so dijaki umetniških oddelkov pravzaprav ena velika gledališka družina. S svojim prizadevnim delom in neustavljivim zagonom pri gledališkem ustvarjanju je oral ledino umetniškega izobraževalnega programa na GFML. Ob vseh umetniških projektih in običajnem izobraževalnem procesu je vedno našel čas za to, da je posnel še kakšno oddajo, sodeloval v performansih, na literarnih večerih, v intervjujih, na zaključni akademiji in še kje. Njegov nemerni mladostniški zanos je bilo čutiti tudi v razredu. Vanj je prihajal z novimi predlogi in aktivno vodil tudi aktivnosti znotraj skupine. Nikoli mu ni bilo težko pomagati in svetovati sošolcem in tudi mlajšim generacijam. Je prepričljiv glas šole, je glas GFML. S svojim aktivnim delom in svojim zanosom je dosegel, da je ta glas segel tudi čez občinske meje, saj svojo šolo ponosno in z odliko zastopal na raznih natečajih na državni ravni, občinskih proslavah, v radijskih in televizijskih oddajah in številnih drugih aktivnostih v Pomurju. V teh 4 letih je šolskemu dogajanju nedvomno dodal pečat ustvarjalnosti, ustrajnosti in predanosti. Kipec Franca Miklošiča za posebne dosežke v generaciji dijakov 2017 do 2021 prejme Marko Ringeo. Fotografija dijakin in dijakov s posebnimi dosežki generacija od 2017 do 2021. Gromek aplavz, prosim! Tako, sedaj pa smo resnično pri koncu. Hvala vsem, ki ste maturante GFML počastili s svojim obiskom. Vsem iskreno čestitava. Sedaj pa je čas za praznovanje. Še enkrat hvala za obisk. Srečno.